Ja, danes bomo predstavili svoje dejavnosti za stanovalce, v okviru državnih dejavnosti, kuharski krožek, izdelavo ročnih del in pa seveda tudi za prospekti upozorili na naše probleme, ki jih imamo, prospekte iz Zavoda socialnih zavodov Slovenije. Predstavimo pa tudi vse, kako sprejem v dom in pa tudi ostale stvari, kot so fizioterapija, zdravstveno delo. Stoji, stoji je mini grad, tam dol na ravnem polju. Stoji je beli grad, pod gradom pa španjira, ena zaumrza kot fantič prav. Pod gradom pa španjira, en zaumr fantič prav. Pantič pridi k meni, saj sama, sama sem doma. Moj Pantič pridi k meni, saj sama sem doma. Jaz bi že prišel k tebi, pa se bojim zaspat. Jaz bi že prišel k tebi, pa se se ne boj zaspati, saj imam pekeničke tri. Nič se ne boj zaspati, saj imam pekeničke tri. Ta brbi mi zaboje, ko je urza po noči. Drugi mi zapoje, ko je urca dvi ali tri. Ta tretji mi zapoje, ko se dela beli dan. Ta tretji mi zapoje, ko se dela beli dan. Jaz grem od ljubce svoje, bez truda, truda ni zaspat. Jaz grem od ljubce svoje, bez truda ni zaspat. Jaz smeš mi ga na ljubi, da si toj ga moj kamer ni velja. Brez mi da na ljubi, oj, kaj?